dr. Andrej Fištravec, Anton Krajnc, Franc Kangler, Stojan Auer ter magister Tomaž Kancler nocoj v zadnjem soočenju kandidatov za župana mestne občine Maribor na NET TV. Lep pozdrav gledalkam in gledalcem v studiju, ter seveda tudi vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pred televizijskimi ekrani. Volilno telo mesta ob Dravi bo čez 35 ur začelo z odločanjem o tem, komu bo zaupalo mesto prvega moža v mesto ob Dravi. Kaj bo povedalo? Oziroma, kdo od kandidatov lahko mesto ponudi reneso ali torej avtentičen prevod, preporod ali ponovno rojstvo? Je uspeh nogometašev Maribora dvoplasten, ima kurativno in preventivno vlogo. Kurativno v smislu zdravljenja depresije v mesto ob Dravi, preventivno pa v smislu tega, da dokazuje to, da se tudi v tem mestu da, če se hoče. Samo v nogometu? S čim bodo poskušali prepričati kandidati na tokratnih volitvah? Kdo lahko in s čim lahko to mesto popelje iz evropske in nacionalne periferije? Odgovora na to vprašanje verjetno ne bodo dale volitve. Bodo pa dale volitve odgovor na to, koga ljudje želijo na mesto župana, oziroma, če bo drugi krog, torej morda tudi, koga nočejo. Dobar večer kandidatom, aktualnemu županu, dr. Andreju Fištravcu. Dobar večer. Gospod Antonu Krajncu, kandidatu stranke Mira Cerarja. Dobar večer. Francu Kanglerju, županova lista. Dobar večer. Stojanu Auerju, kandidatu liste za pravičnost in razvoj. Dobar večer. In magistru Tomažu Kanclerju, kandidatu Slovenske demokratske stranke. Pozdravljeni. Dobro večer, spoštovani kandidati. Bili ste seznanjeni o pravilih in samih temah. Uvodoma pri vsaki temi bo imel vsak na voljo približno 2 minuti uvodne razprave, potem pa še 2 repliki po dolgi 1 minuto. Prosim, da smo čim bolj konkretni, da ga operiramo, se pravi, s točnimi podatki in da ljudem povemo, kaj torej lahko od vas pričakujejo, če boste na mestu župana. Predlagam pa, da se kar posvetimo prvi temi, dame in gospodje. Poimenovali smo jo trajnostna mobilnost. Poizkusna pilotna cona, rumeni pas od bivše Slavije pa do Vetrinske pri stavbi Elektra Maribor, pa nekaj novih mestnih avtobusov. To je vse, skoraj da vse, kar je mesto ob Dravi v zadnjih letih naredilo na področju trajnostne mobilnosti. Kje so park and ride sistemi, kje je nova flota mestnih avtobusov, spremenjen prometni režim? Je mesto ob Dravi res trajnostno naravnano? Izziv za vas, dr. Andrej Fištravec. Koliko ste se vi sedaj in koliko se boste v prihodnje posvečali tem temam? Zastarelemu prometnemu režimu v mesto, mestnim avtobusom, mestnemu prometu, da je po volji uporabnika in da postanemo zeleno, trajnostno mobilno mesto. Izvolite. Ja, na mestnem svetu smo sprejeli strategijo trajnostne mobilnosti. V letošnjem letu tudi zamenjali in dokupili 10 oziroma 11 avtobusov na stisnjen zemeljski plin. Imamo pa načrt, ki sedaj že poteka, da bomo v 2 letih zamenjali celotno zastarelo floto lokalnega potniškega prometa, kot rečeno na plin in na elektriko. In v skladu z načrtom trajnostne mobilnosti tudi naredili v mestu 2 kroga, torej notranji in zunanji krog. Notranji krog bo na par minut bodo okrožili manjši avtobusi, zunanji krog bo pa pripeljal ljudi iz oddaljenejših delov Maribora. Ob teh točkah srečanja notranjega in zunanjega kroga bodo tudi vzpostavljena mesta trajnostne mobilnosti, ker se bo lahko posameznik odločil, ali bo nadaljeval pot recimo s kolesom ali bo nadaljeval pot peš, ker bo center dosegljiv peš ali po notranjem krogu. Tako da mislim, da smo v tem letu dni, leto pa pol, kar sem župan, naredili konkretne premike in konkretne korake. Torej imamo cilj, vemo, kako želimo mesto urediti, nabavili že veliko, torej 10-11 novih avtobusov na stisnjen plin in sedaj se pa pogajamo v direktnih pogajanjih o najemu preostalih do številke 46 avtobusov, električnih avtobusov, ki bodo vozili po Mariboru. Kako bo to stalo? Ne? Zdaj, da ne govorimo tako na pamet, zdaj 25. novembra bo ta zadnji paket vozil dobavljen, ne? Tako piše v pogodbi Scania Slovenija, ki ste sklenili. Ja. Marprom ima 52 vozil, nekatera vozila so letnik
97. Ja. Da ne govorimo o varnosti, ekološki oporečnosti in tako naprej. Zdaj pa gospod Fištravec konkretno, en tak avtobus stane, zdaj CNG ali pa električni, ne, stane okrog 250.000 evrov. Kje boste našli proračunski denar? Električnih avtobusov ne bomo kupovali, ampak najeli. Ne? To bo operativni najem. In to tudi pomeni, da ne bomo imeli potem težav s starimi avtobusi z baterijami, ker bodo to avtobusi, ki bodo vedno v funkciji in najemodajalec bo vedno zagotavljal najsodobnejše avtobuse. To je prednost. Zdaj pri električnih je prednost tudi ta, da razen onesnaževanja, ki je ničelno, da se dosti manj energije porabi za te avtobuse in na letni ravni je torej to prihranek približno 1 milijon evrov. Tako da to bo za mestni proračun zelo dobrodošlo, pa tudi za kakšne projekte, ki se vežejo na lokalni prevoz, torej recimo cenejše vozovnice za invalide, za starejše. Imamo manevrski prostor, da se lahko tega lotimo. Glejte, zdaj pa takole, gospod Fištravec, ne? Mestni svet je februarja na mestni seji sprejel strategijo razvoja mestnega prometa. Zdaj pa takole, tam se predvideva, ne, da se bo Koroška cesta, da bo enosmerna, da se bo glavni most ali za Mariborčane tako imenovani stari most, kot se imenuje, zaprl za promet. Da. Zdaj pa danes pričakujemo od vas, torej, ker to je mal v preteklosti bila tudi politična računica, boste zaprli bistvo za promet glavni most v Mariboru. Ja, zdaj proučujemo zadeve v tej smeri, torej promet bo zaprt oziroma bo odprt za, torej za avtobusni promet, tudi Koroška, tako kot zdaj stoji od zahoda proti, od shoda proti zahoda za lokalni promet, je pa to odvisno od tega, kje bo centralno, torej kje se bodo srečevali vsi avtobusi. Ali bo to točka na glavnem trgu, ali bo to pred Mariborsko bolnišnico. Te zadeve glavni še daljše... Tako piše v strategiji. Ja, ampak je tudi varianta pred bolnišnico. Tako da, tak da še prometniki to proučujejo. Prašam drugače, če bodo dejali strokovnjaki, da smiselno je, da se glavni most zapre za običajen promet in je namenjen samo javnemu prevozu, boste storili to, izpeljali? Seveda, če bo to najboljša rešitev, bomo to storili. Dobro. Še posebej zato, ker želimo narediti center mesta prijaznega meščanom, kjer bo prvenstveno se bo hodilo peš, se bo prevažalo s kolesi, potniški promet bo pa podpora komuniciranju. Hvala. Gospod Krajnc, kaj pravite? Če to ne bo domišljeno, če to ne bodo narejeni ustrezni izračuni, če ne bo alternative, recimo samo za to, kar zdaj na zadnje govorimo o tej zapori prometa, potem bo v mestu kaos. To prometno vprašanje v Mariboru je staro že, ne vem, 50 let. Maribor ima eno nesrečno lego. Vsi mostovi se nimajo naravne istočnice. Stari most se konča na glavnem trgu in potem moraš iti levo ali desno. Ne? Tudi novi most se konča tam pri hidromontaži in moraš iti levo desno. Greste na Tito most, prijete v mesto, moraš iti po Partizanski desno ali levo. Torej, nima naravnega izteka in to je treba upoštevati pri planiranju tega. In to, kar no, vi boste upoštevali jaz... in kakšen bo promet pod vas, vse to pričakujemo. Alternativo ne? Moraš imeti, zdaj zapremo Koroško vredo ali pa naredimo enosmerno, ampak kje bo pa zdaj drugi del, drugi krak, kje se bomo vozili po Mariboru? Po Razlagovi, po ne vem, teh mladinski, ali kje se bomo vozili. Pravim, to mora biti domišljeno. Ja, sam jaz ne? Vas sprašujem, verjetno vi imate v programu, ne? To zadevo ja. Tudi in vas sprašujem, kakšna je vaša alternativa oziroma vaših strokovnjakov, ki so vam pomagali pri pripravi programu. Pred zaporo prometa v centru mesta, torej predno pridem do te rešitve, mi vidimo prioriteto v ureditvi ulice Proletarski brigad, ne? Ki se zdaj konča v enem krožišču, torej tudi nima istoka na južni vpadnici in torej, kar že gospod Fištec omenil, ne, mi bi morali narediti to, kar ima Minhen tudi že 50 let, torej zunanji, notranji in pa srednji okay, ring. Gospod Krenc, Minhen pa ne moremo primerjati z Mariborom, še grad težko ja, primerjamo sosednji. Ampak princip je enak. Gledajte, tako vas bom vprašal, krožni promet kandidat? Moraš spelati okrog in okrog mesta, zdaj po sredini, v centru, kjerkoli. Ne. Dovolite vprašanje, ne? Ja. Vi ste kandidat vladajoče koalicijske stranke, ja. Ne? Zdaj, za zahodno obvoznico ne, je zadolžena država. Zdaj pa gospod Cerar je obiskal Maribor, zdaj pa kakšne konkretne zaveze, če boste vi župan, daje, kaj bo vlada naredila, ker zahodno obvoznico ja. Mesto potrebuje.
Jaz omenil, da je to nam prioriteta, to imamo v programu, to je naša zaveza in to bomo vztrajali na izgradnji tega. Ne, te to je vaša zahodne. Politična zaveza. Torej. Naša politična zaveza, najprej se, predno mi karkoli zapišemo, se dogovorimo znotraj stranke, se poenotimo v državi. Zdaj imamo to srečo, da smo edini, ki imamo predsednika vlade in imamo ministre in imamo državne poslance in bomo skozi to, te možnosti poskušali to čim prej speljati. Ne, in razbremeniti ulico Proletarske brigadne. Ampak to boste morali pač s pomočjo države, ne, ker vemo, kdo tam zadeve ureja oziroma čigavo pristojnost sodijo. Gospod Kangler, ne, vi ste nekaj na tem področju naredili, ne, ampak vendarle ali ni bilo takrat strokovnega mnenja ali pa z vaše strani toliko političnega poguma, da bi uredili ta promet. Zaprli ste bivšo, torej Svetozarevsko ulico, uredili trg. Kakšni so vaši načrti na tem področju naprej? No, sam ste sedaj, ko ste me povprašali, kar veliko priznali, da smo mi v mojem mandatu veliko naredili. No, veliko nisem dejal, naštel sem pač, kaj ste naredili. Ja. Zdaj, če je to dovolj, pa bo ljudje presodili. Prej ničesar ni bilo, kar se tiče trajnostno mobilnega prometa v Mariboru. Poglejte, v času mojega mandata smo kupili 5 avtobusov, novih Mercedes, novih. Jaz nisem dovolj, da bi rabljene avtobuse vozili v mesto. Moj predhodnik je vozil rabene, Volve in podobno. Ker če je nekdo v Belgiji odpisal avtobus in ni dober za njihove občane, potem ni dober tudi za moje občane v mesto Maribor. In če pogledate, uredite avtobusnih postaj, predvsem pa avtobusne postaje pri hotelu Slavija, lahko kar hitro ugotovite, da smo veliko na tem področju naredili. Predvsem smo poskrbeli za varnost potnikov. Svetozarevsko ulico, trg Leona Štuklja, smo zaprli za ves promet. Kar se pa tiče vprašanja, glavni trg, Koroška cesta, je pa seveda vezano na več projektov. Če bo izgrajena garažna hiša na glavnem trgu... Glejte, gospod Kangler, takole bom rekel. Ne, vi ste obljubljali že v tem mestu, da boste pripeljali investitorja, da bo pod glavnim trgom garaža, zdaj pa brez če, torej kaj bo, boste pripeljali investitorja in kakšen bo promet, ne če. Gospod novinar, dovolite mi, ne? Ne možete zapreti prometa na Lento, pa se odpojati parkiriščom, pa ne zagotoviti dovolj parkirnih mest v garažni hiši. Na Lento imamo projekt. Če želimo brežino reke Drave rediti tako, kot je projekt narejen, potem več parkirišč na Lento ne bo. In gre za prireditveni prostor s prehajalno pot. Če želimo Koroško cesto zapreti in narediti enosmerno cesto in glavni trg oziroma most, stari most zapreti, potem rabimo garažno hišo na glavnem trgu, ker bo iz stare Svetozarevske oziroma ulice Kneza Kocla dostop do centra mesta in parkiranje pod glavnim trgom v garažni hiši. In če bomo nam uspelo dobiti skozi javno-zasebno partnerstvo nekoga, ki bo investiral v garažno hišo na glavnem trgu, potem nam bo uspelo tudi urediti Koroško cesto, ki je neposredno vezana na to investicijo. Zdaj pa dovolite, samo garažna hiša. Govorite o enem ne, o tej garažni hiši, me zanima. Ne. Vi pripeljete javnega partnerja, mu podelite stavbno pravico in kaj bo on potem dobil za meno? 30 ali 40 let bo lahko zasolil cene parkiranja in potem nismo naredili nič, gospod Kangler, ne, s tem? To ne drži. Ja. To ne drži, premalo poznate evropske predpise. Tudi evropski predpisi, ne samo v Mariboru, celotni Sloveniji in večjih mestih Slovenije narekujejo, da moramo zmanjšati misije v mesto. In mi misije zmanjšali ne bomo v mesto na ta način, če bomo imeli promet v centru mesta. Moraš pa tudi za voznike, za tiste, ki imajo stanovanja, za tiste, ki živijo v centru mesta, poskrbeti, da bodo imeli kje parkirati. Zato smo tudi mi plavo cono A, B tudi v mesto naredili in nekateri ki imajo stanovanje, naprimer na Lento, lahko danes dobijo dovolilnico, da lahko za, ne vem, koliko je cena danes, za 100 evrov dve leti parkirajo v tisti coni. Dobro. In jaz mislim, da je to več kot pošteno in korektno do vseh udeležencev v prometu. Koliko pa je prekoračitev teh PM10 delcev, če je promet tako onesnaževalec? Točnega podatka nijem. To imajo ja, na... ni problem, ne? Ne, tak to problem, imajo v službi mestne občine Maribor, v ne, poradu za... Ne, tudi podatke, ne? Prosim? ARSO, Agencija za okolje. Ne, tudi mestna občina Maribor vodi redno podatke, saj imamo tukaj v neposredni bližini
hotela Slavije, bivšega hotela Slavije, merilna postaja in se dnevno meri. In na podlagi tega vam lahko samo povem, da če ne bo mesto Maribor, če ne bo vlade Republike Slovenije, če ne bo Ljubljana in vsa ostala mesta reagirala, da bomo dobili velike penale po letu 2016 za plačat. Dobro, hvala. Gospod Auer, vi ste včasih obljubljali skoraj da brezplačen mestni promet. Kako pa gledate na to prometno ureditev sedaj? Kaj bi naredili z glavnim mostom, s Koroško cesto, kako bi širili želene površine in to mesto spremenili v trajnostno mobilnostno? Mobilno. Hvala za besedo. Torej, nikoli nismo obljubljali brezplačno, smo pa vedno znova... Skoraj brezplačno sem dejal. Dobro, mi dovolite, da lahko govorim. A boste dovolili, da povem, če ne bom odšel, a ne? Dovolim. Poglejte, mi smo vedno znova v našem programu pred 8 leti govorili o tem, da je to velik problem tega mesta. Gospodje, ki sedijo za to mizo, so imeli vmes oblast. Naredili niso ničesar in po 8 letih ponovno sedimo s problemom, ki je bil že takrat. Razlika je samo v tem, da danes se je pridružil še gospod Krajnc, ki pa nima programa. Bom pa povedal to, kar še vedno zagovarjamo. Torej, mi smo v Listi za pravičnost in razvoj naredili eno dobro študijo za to mesto, ki je sicer podobna, kot je izdelal tudi dr. Lep, na kak način za evik ali pa za vekomaj urediti ta problem v mestu. Torej, prva in osnovna stvar je enotna vozovnica po ceni 5 evrov. V tem primeru bomo seveda marsikomu ponudili možnost in najverjetneje se bo vsak želel voziti z mestnim javnim prevozom, če bo po takšni ceni seveda to vozovnico tudi dobil. Drugič, sam glavni trg bo stičišče vseh avtobusov, o tem govorim že leta in leta, ne torej pri bolnici, ampak na glavnem trgu. Čakanje na glavnem trgu bo 3 minute, popolnoma nič več. Da se boš ti recimo iz Tezna pripeljal do glavnega trga in potem na Studenca bo vmes čakal 3 minute. Vsaka avtobusna linija po naši študiji bo seveda takšna, da bo vmes na avtobusnih postajališčih vsak potnik čakal 5 do največ 7 minut. In če dovolite, zdaj, če boste me vprašali, ne, ker je prej gospod Fištravec govoril o tej park and drive coni. Lansko leto je bil razpis, 8 milijonov evrov je bilo evropskega denarja za park and drive. Maribor ni dobil ni česar. In če govorimo o park and drive conah, seveda je treba poznati mesto, ko govoriš o študijah in ko govoriš o rešitvah. Torej, če je njegova, bi rekel, uprava predlagala, da bi park and drive cona bila pri Kulandi, po naši oceni je to zmotno, se študije dovolj jasno kažejo, da so najbolj obremenjene točke v mestu iz smeri Ljubljane, na to seveda na Ptujski oziroma na Teznem, pri Azilu bo drugo park and drive cona, tretja bo tudi tu pri Fontani, ko prideš gor. In to so glavne točke, kjer bodo ljudje puščali avte in potem bomo od tam vozili seveda potnike v mesto. In če dovolite, ne, samo še konec, ne, zdaj pa, milijon zdaj pa evrov bo to dodatno obremenilo proračun, imamo pa rešitev, kako zagotoviti tudi ta sredstva. Kakšna bo subvencija mestne občine Maribor do Marproma? Sem vam povedal, točno 1 milijon evrov, po vseh študijah je to dodatna subvencija, glede na zdaj, ampak glede na to, da bomo v mesto pripeljali varčne avtobuse, vi ste dobro povedal, leto smo to sprejemali v mestnem svetu, ampak ne pozabite, da smo leta 2011 prometno strategijo za avtobuse že sprejeli, pa je gospod Fištravec ni nadaljeval in je začel svojo novo politiko z najemi avtobusov, kar je po naši oceni napačno. Glejte, gospod Auer, tole me zanima. Lani je Marprom dobil subvencije 3,1 milijona evrov, predlani 2,8 milijona evrov. Vi zdaj govorite o dodatnem milijonu. Kako to, da pri zdajšnjih cenah vozovnic, torej mora občina dati takšno subvencijo, po vašem predlogu, ko vi 3-krat nižate osnovno ceno vozovnice, pa samo 1 milijon evrov več? Glejte, še enkrat, spoštovani gospod novinar, če ljudi zainteresiramo za ceno 5 evrov za vozovnico, se bo število potnikov povečalo za nekajkrat. Prvič. Drugič, vi ste povedali, koliko smo do zdaj dali Marpromu. In Marprom je moral vzdrževati in za ta avtobusni, bi rekel, del, kot ga ima, dobro ste povedali, ima 52 avtobusov, od tega 44 mestnih. In vprašate se, v kakšnem stanju so in koliko goriva potrošijo, koliko servisov imajo na dan, a to poznate, z novimi avtobusi teh stroškov ne bo več. Ampak vi boste kupovali, če boste župan, boste vi kupovali, ne v poslovni najprej. Tu so seveda velike zaloge varčevanja. Ja, dobro, hvala. Gospod kancler. Jaz bom kar nadaljeval, v bistvu na nek način bi lahko zdaj vsem repliciral. To, kar je župan Fištravec našteval, ne, se to je ta politika trajnostne mobilnosti, ki v mestni občini Maribor
že potekala takrat, ko sem jaz bil v dveletnem obdobju tam. Namreč takrat smo zasnovali ravno te krožne proge in smo zmeraj znova dobivali odgovor od Marproma, ko bomo kupili nove avtobuse, bomo vzpostavili te proge. Torej, zdaj neki novi avtobusi oziroma rabljeni avtobusi prihajajo, teh prog ni. Moti me pri vsem tem, da so to veliki avtobusi. Ne? Mi smo se dogovarjali zmeraj, da to morajo biti avtobusi, ki so dolžine 8 metrov, ne pa 12 do 15 metrov. Zato, ker je treba enostavno prišteti, koliko ljudi sedi v takšnem avtobusu. Stokrat sem videl, da je tam prazen vozi ali vozi eden. To, kar se tiče te avtobusne krožne proge, ki je bila navedena, ta krožna proga je bila nastavljena na tak način, da od nobenega postajališča do ključnih funkcionalnih objektov v mestu, ki služijo občanom, ne bo več kot 300 metrov. To je, kar se tiče javnega prometa. Seveda je treba dvigovati zavest občanov. Zavest občanov pa pomeni seveda tudi to, da v trajnostni mobilnosti ponudiš več kolesarskih stez, da se ljudje začnemo drugače obnašati, da začnemo hoditi peš, da začnemo hoditi pol razdalje peš, ne samo tiste najožje razdalje, ampak mi smo še zmeraj taki, da se želimo do vrat vsake hiše pripeljati. Okay, kako vam bo to uspelo spremeniti navade ljudi, ki navade, so zelo zasidrane? Navade so se začele spreminjati. To morate vedeti, da so se navade spreminjali. Jaz mislim, da ni v tem prostoru človeka, ki ne bi opazal, da je več biciklistov, da je več kolesarskih stez, da imamo v bistvu območja, kjer si delijo potniška vozila, kolesarji svoje steze, ampak predvsem na izobraževanju mladih. Ne? Če se mi spomnim, ko smo mi mladi, nismo nikoli ločevali odpadkov. Danes vsi ločujemo odpadke. Vsak otrok ve, to je papir, to je plastika. Sem malo se odmaknil od tega, ampak se mi zdi, da je to nujno potrebno povedati. Park and ride zone na vseh štirih mestnih vpadnicah so potrebne, če hočemo vzpostaviti celoti, ne samo na eni. Torej, ena lokacija je bila apsolutno že določena na Tezno, ampak mora se potem mreža javnega prometa prilagoditi tudi temu. Mreža javnega prometa se mora prilagoditi tudi poslovno-industrijski coni tam, ki danes nima avtobusne povezave, dnevno pa narašča. Ne misli, da v Mariboru samo zgubljamo, tudi zgubljamo delovna mesta. Neka delovna mesta se tudi pridobivajo in tja je potrebno to spraviti. Kar ste rekli, pilotska okoljska cona. Pilotska okoljska cona je edini PM10 ali pa PM2,5 delci v zraku so edini delci, ki so v resnici kancerogeni. To so edini delci, zaradi katerih 70 otrok v Mariboru letno zboli za težkim obolenjem pljuč. Zato se moramo tudi občani biti toliko zavestni, da reči, ja, težje nam bo v enem segmentu, ampak bomo imeli pa bolj zdrave otroke. Otroci so pa prihodnost našega mesta. Za njih replike. Delamo. Gospod Kangler se je javil k repliki. Ja, jaz imam repliko gospodu Stojanu Avarju in gospodu Fištarcu. Prvič bi rad repliciral gospodu Stojanu Avarju, da že v času mojega mandata je bila študija izdelana in to je bila cona A in cona B. Kar se Marproma tiče, Marprom mora kupiti nekaj malih avtobusov za cono A. Da bodo avtobusi non-stop okrog Evroparka do avtobusne postaje, do glavnega trga in nazaj vozili. Tako da nihče ne bo čakal na avtobusnih postajališčih. Kar se cene tiče, tudi mi smo imeli v programu in še danes imamo med 8 in 10 evrov vozovnico za mariborsko spenjačo, za avtobus in za parkirišče. In za polnoletnega občana, da vsak to vozovnico kupi, še ostane, da lahko kupim nove avtobuse. Ne razumem pa politike danega župana mestne občine Maribor, ki govori o električnih avtobusih. Ne vem, kje in kdaj smo se sploh odločili, da bi lahko v mesto imeli električne avtobuse, ker pravzaprav električni avtobusi so še v povoju, sploh še ne obstajajo v takšnem obliki. In mestna občina Maribor je sprejela odločitev, da bo imela plinske avtobuse, zato je zgradila plinsko postajo na Tezno. In je bil to pač del dogovora. In ne? Del dogovora in več kot 800 tisoč evrov, koliko je meni znano, investirala v plinsko postajo, da bo mestni promet vozil na plin. Sam nekaj vas bom spomnil. V vašem mandatu, ko je bil potem gospod Mikl, ki tamle sedi, ne, podžupan, ste povabili družbo Isuzu na preizkus dizelskega avtobusa, ja. Manjšega. Ja. Ne? Yeah. In tudi mestna občina, gospod Kangler, oprostite, pod vašim vodstvom takrat je mencala, kaj bo. Kaj ti gospod Mikl je tamkaj izjavil, ja, saj v občini smo se tak, bomo najverjetneje imeli avtobuse na zemeljski plin. Gospod Pregl, gledajte, vaše gotovitve so točne.
Ni župan tisti, ki bo sprejel odločitev, strokovno odločitev, kakšne avtobusne Maribora voze. Za božjo voljo, stroka ne določi. In stroka se v mestni občini Maribor odločila, najmanj škodljivo za zdrave je plin. In zato so se tudi mestni svetniki odločili in podprli investicijo plinsko postajo. A elektrika pa je škodljiva za zdrave? Ne, ni škodljiva, samo te najem trenutkov še ni na tržišču avtobusov. Ja, očitno so, ne? Ja, ne verjamem. Gospod Fiskarec. Ja, sem veliko hodil po Evropi in verjamte mi, povejte mi, eno evropsko mesto, kjer vozijo električni avtobusi. Eno mi povejte. Jaz repliciram gospodu Kanglerju pa gospodu Krajncu. Eno tako mesto je Torino, kjer že od olimpijskih iger naprej imajo sistem električnih avtobusov. Res je, da so tehnološko malo zastareli. Ne, električni avtobus, popolnoma električni avtobus. Dobro, bomo pol preverili, ne? Videl na lastne oči. Razvojniki tam Durabusa so jim pa ponujali naprednejše rešitve. To lahko povem. Kar se dizla tiče, dizel in nafta sta v dokumentih Evropske unije v tej perspektivi energenta, ki, oziroma energent, od katerega se bo Evropa umikala. Kar se tiče elektrike in plina v Mariboru strateško potrebujemo dva energetska vira zaradi varnosti in stabilnosti javnega prometa. Ne moramo imeti samo enega. Elektrika in plin sta najbolj čista, najbolj varna in tudi ekološko in tudi ekonomsko najbolj sprejemljiva. Gospod Fištrovec, vprašanje. Gospodu Krajncu bi še samo na kratko. Dve stavkih. Ja, prosim. Je problem torej promet vzhod-zahod, zato urbanistična komisija v tem trenutku preučuje dve ideji predorov. Kratke, krajše in daljše verzije, tako da mislim, da bo potem za jeseni bo tudi se neka razprava na to temo speljala. Ker takšno vprašanje, kot pravite, jih je treba seveda razčistiti. Ne moramo kar nekaj zapreti, potem se pa soočiti z posledicami. Izvolite. Ja. Za avtobuse, ki so se nabavili, ne, ste objavili na občini javni razpis, prijavil se ni nihče, potem pa ste ponudnike na občini sami pozivali, ko daje ponudb in prijavila se je samo Skanija. Sprašujem vas, kaj je po vaše narobe s tem razpisu, da se nihče ni prijavil. Ste kopirali, ne vem, nek drugi model, ki za to mesto ni bil primeren, ali v čem je bila težava, ali se vam ne zdi čudno, da se na javni razpis ob toliko ponudnikih avtobusov v Evropi in svetu ne prijavi nihče. Izvolite. Tu o podrobnostih bi morali kaj več povedati na Marpromo, ne, ki so ta razpis speljali. Tako da zdaj kaj več dobro, bi težko povedal. Gospoda, prosim. Bernarda Majheniča. V redu, gospod Krajnc? Pa gospod Aver? Ja, kot smo že ugotovili skupaj, ne, če hočemo mestno jedro zapirati, če hočemo ljudem ponujati alternative, da ne uporabljajo svojega lastnega vozila, pol je pogojeno izgradnja garaž. Te javno-zasebno partnerstvo, kot je že bilo omenjeno, ni taki bobo. Pred bolnišnico imamo dve garažni hiši že, ne vem, skoraj 10 let zgrajeni v javno-zasebnem partnerstvu. Pa predvsej zasoljene cene parkirnin, ne, gospod Krajnc? Ja, zato, ker nimajo dovolj konkurence, ne, lahko. Tudi v Sitiju je zelo draga, ne, garažna hiša. Ja, ampak hiša. Je prazno. Ja, torej, najprej treba vedeti, ne, vse garažne hiše rabijo najmanj 10 let, da postanejo ekonomične. Ne. Je pa nujno, zdaj v Mariboru se točno vidi to pomanjkanje garažnih hiš. Ne. Ampak tretje, kar sem hotel povedati, govorimo samo o avtobusnem prometu. Mi, cela država je pozabila na železniški promet. Mi smo imeli veliko kratkih prog, ne vem, če rečem iz Ljubljane do Kamnika, pa smo vse podarili. Okay. Zdaj le imamo to, kar je tudi, evo, spet vam bom rekel Minhen, ker jaz, če hodim po svetu, hodim z odprtimi očmi in hočem vedno dobro prenesti nazaj domov. Imamo pred možnost, recimo v Račah, narediti veliko parkirišče, ljudje naj pustijo avtomobil tam in grejo z vlakom v mesto. Vlak mora imeti malo večjo frekvenco, kot pa, ne vem, 3-krat na dan, ne? Uh-huh. Da, glavno, da te konice pobere. Ne? Dobro, in enako imamo košake in enako imamo tule v... Glede, to je vaša, čeprav razumem, politična zaveza. Ne? Vemo, da je slovenske železnice so vlasti Republike Slovenije, da Republiko Slovenijo po izvršni plati oblasti vodi gospod Miro Cerar. Vaša obljuba, torej dogovor s slovenskimi železnicami, več postaj, neko večjo parkirišče v Račah. V korist Maribora, ne? Vas držimo lahko za to. Lahko me držimo. Lahko, povejte. Ljubljana Kamnik je proga živa. Ni podrta. Gospod Auer, pa potem gospod Kancler. Hvala. Imam prvo repliko. Najprej gospodu Krajncu. Torej, jaz sem že včeraj ocenil na enem izmed soočanj, da bo gospod Krajnc odličen podžupan, če bo zadolžen za stike z vlado. Za probleme v mestu bo pa najverjetneje dobro, če se nekaj let najprej spozna za problemi, ki jih imamo in rešitvami, ki so že na mizi.
Torej, v listi za pravičnost in razvoj smo vse rešitve dali na mizo. In tukaj se strinjam z gospodom Kanglerjem, leta 2011 smo sprejeli to strategijo. Zakaj jo je ponovno dal iz predala ali pa nazaj v predal gospod Fištrovec, nam ni znano. Ampak dovolite, da povem še enkrat. Poglejte dober primer Gelsenkirchna. Tam je točno to, kar zdaj govorimo. Torej, nekje je v enem mestu, v središču mesta, neko stičišče, kamor vsi avtobusi vozijo, čakajo ljudje 3 minute in potem takoj naprej. In mi smo bolj pametni od papeža. In jaz sem seveda razočaran na tem, ker že zdaj drugi sedim na soočenih, vsi govorijo, obljubljajo nekaj, imeli so oblast, naredili niso ničesar. In jaz se samo sprašujem, Mariborčane, koliko let bodo ti ljudje še obljubljali rešitev, pa pravzaprav ni nikoli, da rečem, na dlani. In čas je, da se to mesto prebudi in da se spremembe zgodijo. In da je svoj Auer župan zdaj v bistvu posredno sporočati. Dorkoli, samo da bo imel prave rešitve in da točno ve, kje je cilj. Če pa vi imate edini pravite opozarjate. Lejte, še enkrat, mi moramo vedeti, kje je cilj. Je bil začrtan, pa ga so spet umaknili. Dobro, gospod kancler, pa potem gospod Kangler. Nova replika, ne. Spoštovani predsednik liste za pravičnost in razvoj, to je velika neumnost 250 ali več avtobusov na Gravni trg pripeljati. Verjetno v listi za pravičnost in razvoj ne vejo, koliko avtobusov vozi čez Glavni trg. V mestnem prometu. Se ne govorim, jaz sem med mestnem, vse pa je mestnega, vse ima 70 vožnj, pride samo za šestko, pa za čem. Dajte si to pogledati v listi za pravičnost in razvoj, ker to ne res. Ker si rekel, da, ker je Slojan rekel, kakih da bo 250 avtobusov, o čem govori gospod? No sej, zdaj lahko ta govoriš ali pa ta govoriš, kaj ne veš. Gospod kancler, ampak hočem povedati, mi imamo 52 avtobusov. Zdaj jaz govorim, pa lahko vam bod kasneje dal. Če mi ves javni potniški promet zapeljemo v Glavni trg, pa se kakaj je to rešitev? Rešitev je tako, da je rečeno, krožni promet okoli starega mestnega jedra in mestno jedro napajati peš. To je edina resna rešitev. Vse ostalo lahko v listi za pravičnost razvoditi tudi osnovi okay. Ne glede na to, kaj pravi doktor Lep. Plika njemu. Hotel sem nekaj drugega povedati, vsite, prosim. Tudi tunel, ki ga župan načenja. Ta tunel smo pripravili, ta projekt tunela kot idejni projekt smo pripravljali že leta 2011. Ko se je izkazalo investicijska vredna 40 milijonov evrov, smo rekli, ne, potniške navade je potrebno spremeniti. 40 milijonov evrov pomeni izgradnjo 15 vrtcev, 8 šol, prosim lepo, to ni resen projekt in ta projekt je za predalo. Če bi meni dali zdaj 5 minut, bi šel svoj predal, pa bi ga prinesel. Te vaše šole pa vrtce so zelo konvencija poceni. Županov, gospod... Konvencija županov 2020. Ja. 20% zmanjšani emisije CO2. Ja, to so zaveze, ne, to je zaveza, ki jo Maribor že sledi. Ja, Maribor sledi. Naj to nadaljuje, naj nadaljuje tiste obveze, ki jih je sprejel, ne samo obljubljati. Dobro, gospod Krajnc, gospod Kangler, pa potem gospod Auer. Želeli ste besedo, gospod Krajnc? Ja, za tele variante, ne smem, to, kar sem vodoma povedal, ne, če karkoli pripravimo v Mariboru, ni parcialne rešitve. Ne sme biti parcialne, je treba imeti celovito rešitev. Koliko pa bo ta celovita rešitev koštala? Ne vem, je pa 40 milijonov premalo, kar je zdaj omenil samo en predor, ampak še nekaj sem hotel replicirati z temile iz Maribora. Mi se včasih v Mariboru obnašamo res kot čudaki. Ne? 30, 20 let zadnji smo se drli, vse nam je Ljubljana kriva. Zdaj pa če jaz omenim, kaj bomo naredili v soglasju z vlado, ki zdaj imamo izjemno priliko, da to sodelovanje spravimo v živo, da imamo neke rezultate in pa da izkoristimo to, kar nam ponujajo eni in drugi. Okay, dobro, samo gledajte, zdaj pa gospod pravimo, Krenc, zdaj pa bodite konkretni. Zdaj zadovoljni. To, kar bo Miro Cerar v mesto obdravi, mi smo imeli ogromno predsednikov vlad, pa ravno niso v vrečah nosili denarja v Maribor. Ne? Zdaj vi pač tak občutek dajete, stavite ogromno na vlado, ampak vi, če boste župan, kakšen bo promet, kakšni bodo avtobusi, koliko bojo stali projekti, bo predor, ne bo predora. To nas zanima, voljivke in voljivce. Ja. Jaz sem povedal alternative, kakšne so, stavim, torej urediti ta avtobusni promet, zdaj tako kot je zastavljeno, zdaj ne moreš ti si nekaj drugega zmisliti, ne? Če pridemo na mesto gospoda Fištrca, študije so narejene, v teku so razpisi, kaj če zdaj jaz menjati, meni je čisto vseeno, so na elektriko ali na plin, ne? Moje je to, da ne zanemarjamo železniške proge,
da ne zanemarjamo tudi alternativnih, drugih, recimo kolesarskega prometa in tak dalje. To, ja, zadnji sem se ob tednu mobilnosti zameril temle gospodom, ki so propagirali te kolesarske steze. Maribor nima zgrajenih kolesarskih stez, nima varnih kolesarskih stez. Bog ne daje, da otroka pošle šolo s kolesom. Ne? Torej, je treba to še dograditi. V redu. Gospod Kangler. Ja, gospodo Krencu, repliciram. Pridružujem se gospodu kancleru in lahko tu povem, da naslednjih 20 ali pa 30 let ne bo tunela v Mariboru. Če bomo v naslednjih 10 letih dobili, ne glede kjera bo vlada, zahodno voznico, bomo lahko srečni pa dali na Slomško in trgo za Mašo. Mi smo gledali za trajnostni mobilni razvoj, zato smo tudi preko reke Drave planirali brv. Vse smo sprejeli na mestnem svetu, sklep vlade smo dobili za 2.400.000 evrov evropskih sredstev, da jih počrpamo. Pa ta denar smo vrnili, pa nismo pobrali. To je peš pot od medicinske fakultete, preko bolnice medicinske fakultete proti centru mesta. Gospodo Krencu pa repliciram v tistem delu, da mu lahko pritrdim, da ima prav, da je potrebno graditi na garažni hiša. Verjetno nima informacije, ampak idejna zasnova znanega arhitekta Podreke je tudi garažna hiša na Slovenškovem trgu. In neposredni bližini garažna hiša in zemljišče rezervirano, prostorski akti so rejeni pri Ljudskem vrtu. Gospodarska ekonomska kriza, ki je pač doletela Slovenijo in Evropo in svet, je pa bila tista, ki je ta ciklost planiranja javno-zasebnega partnerstva in nekaterih tujih investitorov, ki so bili želeni vlagati v garažne hiše, zaustavila. In tu je tisti problem, kako in na kakšen način danes najti nekoga, da bo investiral v garažno hišo, s tem, da bo primerno parkiranje in tudi cenovno parkiranje, predvsem vse za tiste lastnike v neposredni bližini. In to moramo doseči, da pripeljemo v mesto, da ga najdemo. Dobro. Ne? Če bi bil Nigrad v dobri kondiciji, ne? Je, pa če bi imeli... Zadnji ste dajali, da je? Ja, če bi... V tem danem trenutku še je, finančno mislim, v dobri kondiciji. Pa če bi imeli dobro banko, ki bi podprla takšni projekt, če se enemu zasebniku splača, ali pa privatniku, po domače povedano, zgraditi garažno hišo, zakaj ne bi tudi Nikrat ali pa kjer občinsko podjetje zgradilo, v redu. Če gre za dobiček. Gospod Avar. Ja, torej, mestna občina Maribor ima eno garažno hišo, samo eno v lasti in ta je med najslabše zasedenimi po vseh študijah, od vseh, ki so v mestu. Zdaj, ali ne znamo dobro upravljati z njom, ali je kaj drugega narobe, ne, to bi lahko bila ena od naslednjih tem. Ampak dovolite, da vseeno izrazim, bi rekel, še nekaj. Ne. Torej, obstajajo študije, kdo ima v Sloveniji od mestnih občin najmanjšo peš cono. Ne. In tukaj spet prednjačimo mi. Celje ima večjo peš cono kot mi. Ne. In sveda se je treba zamisliti, kaj bomo storili v Sloveniji oziroma v Mariboru v prihodnje in sveda mi smo prepričani, da rešitev je na dlani, mi jo imamo, bi rekel, že začrtano nekaj let in prepričani smo, da je tudi izvedljivo. Vi ste prišli z avtomobilom sem na snemanje ali ne, peš? Ne, peš sem prišel. Peš, dobro. Gospod kancler? Jaz sem samo na hitro zračunal, da res, da, ne, da bojo gledalci imeli občutek. Ne? Če začne avtobus o 5 zjutraj vozi do 22 ure, to je 17 ur, če se samo vsaki 20 minut ustavi, enkrat je to 51 postankov na enem stojnem mestu. Če bi sledili temu, kar gospod Auer predlaga, da bi na vsakih 5 minut stali, to pomeni, da bi 20 postankov imeli v eni uri, v 17 urah bi to bilo 104 postanke. To pomeni, da samo z dvemi linijami izpolnimo teh 250 postankov na glavnem trgu in jaz sem proti temu. Čist na kratko. Dva stavka. Gospod kancler je imel oblast v rokah. Kaj ste naredili? Da spet se pogovarjamo o istih temah. Ampak gledajte, dovolite, če mi da se čas, bom jaz vam dam še 3-4 stavke, da dokončate, potem pa lahko gospod kancler. Hočem nekaj povedati. Te študije so podkovane in imajo svojo osnovo. Delali so jih različni doktori in je v sodelovanju univerzo ta študija tu ne nastala. Doktor Lep je bil proti? Moj sodelavec od leta 86 naprej. To pomeni, da z doktorom Lepom sem se jaz večkrat dobil kot vi tudi pred tem predvolilnim časom. In ne sklicujte se doktore Lepe in ostale ljudi, ki niso z vami sedeli, niso z vami delali teh študij in teh študij ni. Dobro. Gospod Fištrave, še pa zaključimo ta krok. Ja, jaz bi rekel, da to vprašanje zahodne obvoznice je zelo pomembno vprašanje. Jaz upam, da bo nova vlada tukaj imela večji posluh za Maribor, ker stara je v bistvu zaprla to vprašanje.
In sicer nadaljevanje proletarskih brigad konkretno pomeni za Limbuš obvoznico. Državna direkcija za ceste je tu zaustavila vse aktivnosti. Potem isto velja potem za priklop na avtocestni križ. Sedaj se, mislim, da ministrstva hecajo, ko delajo razne alternativne predloge. Zdaj, zadnji alternativni predlog je ta, da bi se naj priklopili na smer proti Ptuju, na način, da bi morali rušiti poštni center. Ne, tako da jaz upam, da bo gospod predsednik, ko bo prišel v Maribor se pogovarjati o odprtih razvojnih vprašanjih mesta, da bo razumel, da so to vprašanja urgentna vprašanja in da jih lahko zelo hitro rešimo, seveda, če obstaja za to volja in pripravljenost. Da se bo trasa ne bo umeščala v prostor, tako kot Arja vas Velenje, ko so se zdaj po 8 letih vrnili spet na tisto traso. Hoteli so nas dobiti na finto, da bi se mi do ene trase opredelili in potem bi pa vsako ministrstvo ali za kulturo, ali za prostor bi blokiralo neko trasa. Verjetno to mesta ni izjema pred tem, ne čez moje dvorišče. Zanima, nas zanima samo tista trasa, ki pripelje na avtocesto in to je ta trasa. To je, da preko hoč. Jaz mislim, da ta najboljša je. Ja. Ta je najboljša. Ta je že dorečena in sprejeta. Ne, ni sprejeta, tem je problem. Na Darsu so jo sprejeli. Ne, ni sprejeta. V redu, nadaljujemo z novo temo, dame in gospodje, in sicer se bomo sedaj lotili športne infrastrukture. Lepo je biti športnik, ne? Tudi politik v času športnih uspehov, posebej, če so v igri bliskavice. Je lepo, ne? Ampak šport potrebuje tudi funkcionalne predpogoje. Dvorana Tabor v Mariboru bolj spominja nad spomenik kot pa športni objekt, ki že zdavnaj več ne zadošča za sodobne evropske standarde. Vedno bolj aktualna ob uspehih naših nogometašev pa je seveda tudi zahodna tribuna Ljudskega vrta iz leta 1962, ki jo bo potrebno v kratkem obnoviti. Ne zgolj zaradi športnih uspehov, temveč zaradi varnosti. Gospod kancler, dajmo se prosim omejiti. Dvorana Tabor je bila zgrajena davnega leta 1984. Ne? Otvoritvena tekma 4. julija 1984 med Rajnko Jugoslavijo in Združenimi državami Amerike. Takrat je bil ta objekt eden najboljših v bivši Jugoslaviji. Danes pa, gledajte, v bistvu propada. Na njo je vezanih 14 delovnih mest in tako naprej. Pa prosim torej tudi, kakšna je vaša rešitev za zahodno tribuno Ljudskega vrta? Torej, dvorana Tabor 84. leta bila sicer zgrajena. Imela je potem status dvorano osnovni šol, da se je lahko zgradila. Gre pa za nedokončan projekt. Vsi vemo, da manjka vzhodni aneks in takrat je ustrezala nekim standardom. Poskus pridobiti eno skupino košarkaškega evropskega prvenstva v Mariboru je bila priložnost, da se ta dvorana posodobi, uredi in z vzhodnim aneksom in z severnim aneksom, tam, kjer je bila nekoč črpalka, naredi posodobi in rekonstruira v vseh svojih pogledih. Žal je košarkaška zveza, v resnici govorim košarkaška zveza, takrat odigrala neprimerno igro in Maribor tega ni dobil. Vse investicije v šport, jaz mislim, da se bomo pa tukaj vsi strinjali, investicije v šport, zdravstvo, šolstvo so investicije dolgoročnih investicij. To pomeni, da se tudi obremenjevanje proračuna z to vrstnimi investicijami more prenašati na naslednje rodove. Namreč, če ste rekli 84, zdaj smo 2014, torej 30 let. Ne? To pa ni samo en mandat ene mestne uprave, enega župana, to bo verjetno 5, 4, 2, 3 župani morali to pokrivati. Tako da jaz v te investicije zagovarjam. Zahodna tribuna Ljudskega vrta je postala seveda tudi predvolilna obljuba ali pa ne obljuba, en predmet. Jaz vem, da so bili napori in razgovori z nogometnim klubom Maribor, da se jim to preda v neko dolgoletno upravljanje, pa naj si oni sami zgradijo. Jaz mislim, da z modelom javno-zasebnega partnerstva, ki ga večkrat tukaj omenjamo, lahko pridobimo investitorja, ki bo to zgradil in se potem lahko to preda ugodneje nogometnemu klubu Maribor, ki bo na ta način dobil sponzorja ali bo pa ta investitor postal sponzor tega kluba. Zakaj ne vidim tu zdaj? Zakaj ne? Zakaj bi postal sponzor potem ta zasebni investitor? Ker gospod Bojan Ban, poslovni direktor NK Maribor, je jasno povedal, da klub nima ne denarja, ne želje, da bi bil v bistvu nek partner v tem projektu. Jaz sem povedal, da če mestna občina Maribor more izpeljati to investicijo in tisti, ki bo sodeloval v javno zasebnem partnerstvu, na ta način lahko postane
sponzor nogometnega kluba Maribor. Da bi kompenzirali potem to, kar je vložil v gradnjo. Potem se pa skompenzira in nogometni klub Maribor lahko to zahodno tribuno dobi v daljšo upravljanje. Ampak če smo že pri nogometnem klubu Maribor, ena njihovih ključnih problemov je vadbeni center. Jaz mislim, da o tem se moramo tudi pogovarjati. V redu. Gospod Ban bo teh vaših ambicioznih načrtov zelo vesel, pa tudi gospod Zahovič, pa še kdo. Gospod Fištravec, gledajte zdaj takole, ne? Gospod Alojz Križman, nekdani župan tega mesta, nekdani predsednik ZMŠD Branik, ne? Je dejal, projekt stare tribune pred časom že 2 leti stoji. Ne? V občini pa ste pred časom odgovorili, da se je projekt obnove že začel, da je sprejet dokument, ki izraža javni interes za obnovo in tudi daje oceno stroškov 8,5 milijona evrov javno-zasebnem partnerstvu. Zdaj pa mislim, da v tem proračunu imate 30 tisoč evrov za statične izračune in to je to. Kdaj bo javno-zasebni partner in kaj bo dobil v zameno? Zdaj gospod kancler pravi sponzorstvo v klubu, kaj pa pravi? Ne, jaz mislim, da zahodna tribuna, da se lepo razvija. Pomembno je to, da statično ni ogrožena. Torej, da ni neke nevarnosti. To je zdaj statični pregled pokazal. Drugo, kar je pomembno, da bomo interventno sanirali streho, tako da ne bo kapljalo in curljalo, kar je pač taki neprijeten del, ko so tekme in dežuje po gledalcih, ki so na pokriti tribuni. Drugače pa mislim, da je rešitev res v javno-zasebnem partnerstvu. Namreč, kot je danes že bilo povedano, pod pomožnim igriščem ljudskega vrta, nogometnim igriščem ljudskega vrta, je umeščena podzemna garaža. In jaz mislim, da bi to lahko bil dober poziv kakšnemu investitorju, da lahko dobi koncesijo za določeno število let, če zgradi garažo in uredi ljudski vrt, ne samo zahodno tribuno. Zadaj imamo tudi kompleks teniških igrišč, ki potrebujejo tudi eno pomembno osvežitev. Jaz mislim, da lahko to v 2-3 letih realiziramo, da je to realen trenutek. Je mesto, ne govorim samo o vas, govorim tudi gospodu Kanglerju, ki je bil župan do konca leta 2012, naredilo napako, da ni začelo projekta že v razvojni perspektivi 2007, v bistvu 2013, zaradi dejstva, ker za športno infrastrukturo v novi perspektivi ni evropskih sredstev. Jaz mislim, da to je bila napaka. Nekaj takrat bi se lahko dobil denar za športno infrastrukturo, zdaj bo praktično to ni mogoče, to prepovedana investicija v novi perspektivi, ampak hvala Bogu, tako rečem, hvala Bogu, imamo rešitev za ljudski vrt. To je pomembno. Za dvorano tabor smo se začeli pogovarjati z Odbojkarsko zvezo Slovenije, ki želi tam 18-19 prirediti evropsko prvenstvo. Najprej so se pogovarjali s Hrvati, pa so videli, da z njimi ne bo se dalo dogovoriti. In zdaj je ideja, da se dela odbojkarsko prvenstvo samo v Sloveniji in če se dela samo v Sloveniji, se mimo Maribora ne more iti. Tukaj je ogromno, torej akcije ženske nacionalne selekcije, moške nacionalne selekcije potekajo v Mariboru, manjka nam samo ustrezna dvorana. Tako da to je tudi tema za pogajanja s predsednikom vlade, ko pride z ekipo Maribor. Dobro, dame in gospodje, kaj na dotično temo pravijo Anton Krajnc, Franc Kangler in Stojan Auer, pa boste izvedeli po kratkem predahu. Ekonomska propaganda.